Živjo. Danes smo v družini Renčel, ki gojijo sivko. Evo, smo na nasadu sivke in danes je pri tej družini dan odprtih vrat, kjer bojo predstavili, kako nastaja te izdelki, ki jih prodajajo. Izdelki pa so naravna kozmetika. In bojo malo pokazali, kako to nastaja, kako sivka raste, kako jo oskrbujejo. Tako da ja, gremo pogledat. Tale dan odprtih vrat, to je zdaj že tradicionalno, ne? Že postaja. Tretje leto, ja. To so vaše lepote. Ja, en del naših polj. In kaj je zdaj trenutna faza? Zdaj je najlepši... Zdaj je v najlepša v svetu, ja. Zdaj je najlepše tudi za turiste, da hodi gledati. Ampak v torek pričnemo žetvi osmilja, ki bo trajala nekje 3-4 dni in potem nadaljujemo sivko, tako da v roku 14 dneh, približno 3 tedne, bo požetko. Super. Bo šel kot. Koliko cajta se že ukvarjate? Letos je bilo 11 let, kar smo zasadili to prvo polje tukaj za nami. In zdaj smo se razširili na 4 hektare površinje. Pa še dodali smil. Ja, tako da imamo 35 tisoč sadik sivke in 25 tisoč sadik smilja. Kaj se bo danes dogajalo? Danes bo še prezentacija strojne žetve, pa destilacije parne, ena kulinarična delavnica, kako praktično sivko v kulinariki lahko uporabimo, pa še ena delavnica izdelave kopalnih kroglic, tudi da si lahko ljudje kaj sami doma naredijo. In tle imam že pripravljeno ta natrijev hidroksid, to je baza, ki reagira z maščobami, da se pol umili milo. Ko boste pripravljali to bazo, natrijev hidroksid se kupi tudi v teh agroskrbah, ter agrarnih trgovinah. To je lužni kamen, rečejo oni temu. Morate vedno ga vsuti, ko so take osmiči, se ga da vedno v vodo, v hladno vodo, ne destilirano, nikoli kontra. In to potem, ko se združira ta močna reakcija, se tako kura tako vroče, do 80 stopinj narase. In zelo hlapi, tako da delite nekje na odprtem ali pa delite si zaščitno masko, če boste delili doma. Če pa se slučajno polijete s tem, neutralizirate s kisom. To je močno bazično, kis oni za solato in bo kontra in ta opeklina potem meni se je zgodilo. Ja, tritak imamo v hiši proizvodnjo, tako da sem stekla gor in se hitro umila s kisom, pa je bilo. Ja, eno več, mi delamo večje količine, sem odložila in je plus gor in mi je šlo po rokah, malo po vratu, malo dala kis malo. Se zgodijo, tako in drugačno. Evo, zdaj bom dal še olivno olje. Jaz sem dala, če želite prav ta recept za tak kalup, je 400 gramov olivnega olja, 200 gramov palme, 200 gramov kokosa, 134 gramov vode in 113 gramov. Thank you.
oljo čest toliko, da ne isparijo eterična olja, olja ven. Dve puhne jumbo vreče, napite, polete noter, ne? Zdaj smo dali